Danes. Jure se zmoti. Zala obubuje. Jure se ponovno zmoti. 93 dni. Kahoot je nov način razvedrilnega programa. Povsem nova stvar. Originalna ideja. Poglejmo si prispevek sourednika. Za današnji dan smo se odločili pripraviti za dijake Kahoot, ki bi se predvajal na koncu oddaje in srečno pri reševanju. Kot veste, razmere v Rimokatoliški cerkvi niso najboljše, zato je Martin Luther tudi izobesil 95S. Naš slovenski protestant Primož Trubar je izdal novo delo Cerkvena ordunga. Več vam pove prispevek. Trubarjeva najnovejša knjiga Cerkvena ordninga je knjiga o evangeličanskem nauku in cerkvenem redu. Pred nekaj dnevi jo je poslal v Urah, da bi jo natisnili. Ko so tumbingerški teologi in vojvoda Krištof dobili v roke eno od Trubarjevih pisem, ki je govorilo o obhajilu kot simbolu Kristusovega darovanja, so prepovedali nadaljno izdajo in tiskanje knjige. Po Evropi divja črna smrt. Smrt pa nosijo tudi Turki iz Balkana. Na zalogi imamo reportažo, poglejmo si jo. V avstrijskih deželah je oblast začela protestante preganjati. Sledili so hudi spopadi med katoličani in protestanti. Pripadniki protestantske veroizpovedi so bili kruto preganjani in so le na skrivaj prebirali ohranjene protestantske knjige. Ker smo tudi Slovenci spadali pod avstrijsko oblast, je pregon veljal tudi na območju Slovenije. Ustanovljene so bile celo komisije pod vodstvom Tomaža Hrena, ki so sežgale protestantske knjige, prizanesli pa so le Dalmatinovi Bibliji. Zakaj so prizanesli le Dalmatinovi Bibliji? Tudi protireformatori so se zavedali pomena širjanja Božje besede v slovenskem jeziku, vendar pa so iz Dalmatinove Biblije iztrgali uvodne strani, saj uvod vsebuje izrazito protestantske ideje. Na slovenskem ozemlju so turški upadi potekali od 15. do 16. stoletja, ko je vojska Osmanskega imperija večkrat udrla in oplenila Habsburške dežele. Turki so prvič upadli na naše današnje ozemlje 9. oktobra leta 1408 in sicer v Belo krajino v okolico Metlike. Trajali so približno 200 let in se leta 1593 z veliko zmago notranje avstrijskih in hrvaških čet nad Turki pri Šišku končali. Požigali so vasi, pobijali ljudi, mlade fante ugrabljali ter jih vzgajali v janičarje, druge ljudi pa odpeljali v suženstvo. Kakšen je bil odziv Slovencev na turške upade? Oblast je med padi potrebovala davke za obrambo države in da bi breme kmeti lažje sprejeli, je z letaki Turke prikazovala kot morilce, roparje in požigalce. Koga je v Evropo prišla sredi 14. stoletja? Bolezen so prenašale uši in podgane, a ljudje tega niso vedeli. Bolezen se je hitro širila zaradi neznanja o mesenije. Ker začne koža umirati in počrneti, so jih ljudje poimenovali črna smrt. Bolezen je hitro napredovala in ljudje so umirali v manj kot 5 dneh. Koga je bila izredno krvava in boleča smrt? Za njo je umrlo okoli 1/3 evropske populacije ali 25 milijonov ljudi. Zakaj kuge niso ljudje sprejeli le kot bolezen, teveč kot božjo kazen? Katoliška cerkev je v nemirnih časih potrebovala poslušno prebivalstvo in je zato kugo prikazovala za božjo kazen in posledico grehov in nepokorščine ljudstva. Zdaj pa ne zamudite, oddaje Studio Kastra, ki sledi. Na svidenje.